Diploma na samem osebnem nivoju mi je odprla različne smernice, odprla različna vrata v sami zaposlitvi, tako kot v tujini, tako v Sloveniji, s tem tudi omogočila, da bo mi samo zaposlitev prinesla nekoliko boljši zaslužek. Med sadnim študijem je bilo všeč komunikacija med študentom, predavateljem. Tudi moram povedati, da kljub mojih starosti sem se bal tega, da me drugi študenti oziroma drugi ljudje ne bi sprejeli tako med sebe, kot so me, tako da sem se počutil prav domače. Študij bi priporočil vsem, kateri bi radi študirali ob delu, kajti sam študij je zelo lahko uskladiti z službenimi obveznostmi.